živimo samo mi, ampak imamo tudi živale. Veliko urezij se spomnijo samo za zverinice iz Rezije, je res? Tako da bomo danes vama pokazali, kako so plešali še danes, to ukalo, zato ker glavna protagonista je bila lisica, ampak če gremo po vrsti, za njo je bil volk. Tako da to je ta ukala volkava.